Ja, lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes vas bom popeljal na jug Evrope in sicer v Lizbono bomo odpotovali s tole čokoladno, slavno torto Lizbona. To je ena izmed bolj preprostih sladic in jaz imam take res rad. 2 komponenti, pa neskončno užitka. Življenje je treba zajemati z veliko žlico, v tem primeru z mehno žličko in z velikim kosom te Lizbona, čokoladne torte. Spodaj imamo kot brownie, mehek, malce fudgy, čokoladni, rečemo temu biskvit. Vzgoraj pa nekakšno mešanico med musom in stepenim čokoladnim ganašom. Ne se ustrašiti, čiste simple za narediti. Kremna čokoladna fantazija. Dajmo izprašiti. Take preproste sladice, kot je tale torta, so meni iskreno najbolj všeč. Začnemo tako, da nad vodno kopeljo stopimo maslo, vzamemo temno čokolado, jo fino nadrobimo ali pa nasekljamo z nožem, dodamo v stopljeno maslo in tole še malce nad vodno kopeljo seveda mešamo, tako da se nam čokolada in maslo v celoti stopita. Vmes pa pripravimo sladkor, skledo s čokolado maslom vzamemo dol z vodne kopelji in umešamo tale sladkor. Zdaj pa eno po eno umešamo 3 jajca. Čisto vsakič, ko dodamo eno jajce, je fino, da v celoti premešamo z metlico, tako da se vse poveže. Pa še eno stvar sem pozabil povedati, tole čokoladno masleno zmes moramo malce ohladiti, preden začnemo dodajati jajca. Zdaj, ko imamo vsa jajca noter umešano, dobimo tako gladko, slastno čokoladno zmes. Zdaj pa še suhe sestavine, kakao, pecilni prašek, malce škroba ter sol presejemo skozi cedilo. Fino je, da presejemo, zato da se kakao enakomerno razporedi. Zdaj pa tole umešamo k ostalim sestavinam. A ste že opazili, da je tale torta kar brez moke? To je bo naredili tako res fino čokoladno, taka mehka čokoladna sredica nas čaka. Zdaj pa tole preprosto prestavimo v pekač, 20 do 22 cm premera priporočam in prestavimo še v pečico za 20 minut približno. Vmes pa pripravimo še čokoladni ganaš, v vrču segrejemo smetano skoraj do vretja, vzamemo nasekljano temno čokolado in jo prelijemo. Pustimo kakšne 2 minutki, da se čokolada stopi, to je vedno pomembno pri ganašu, da damo čokoladi malce miru, da se v miru stopi in potem premešamo. Dobimo takšne svilnat čokoladni ganaš, ki ga zdaj ohladimo, kar na sobno temperaturo, lahko ga damo v hladilnik. Ganaš imamo ohlajen, zdaj pa še tole smetano stepemo, še malce vaniljevega sladkorja, da dodamo komplementarne okuse. Smetano pa stepemo tam do mehkih vrhov, ne čisto do konca in potem bomo to nežno umešali v ganaš, premešali in ulili čez našo ohlajeno tortico. V čokoladno kremo gre poleg ganaša še stepena smetana z malce vaniljevega sladkorja. Zdaj vzamem tale ohlajen ganaš in mu nežno v parih korakih primešam tole stepeno smetano, ki je stepena do rahlih, do mehkih vrhov, torej ni čisto na gosto stepena. Tako, skoraj smo že zaključili z našo sladico, tole v celoti enakomerno premešamo, se poskusimo zadržati, da ne pojemo preveč. Zdaj pa vzamemo torto, ki je ostala še v pekaču in jo premažemo preprosto s tem ganašem. Zdaj pa še najtežji del, tole moramo prestaviti v hladilniku vsaj za 2 urce, jaz priporočam tudi kar 4 ure, tako da se lahko fino torta usede in sledi, da bomo lažje dobili ven iz pekača. Ker pogledajte, kako gre tole ven. 1, 2 in... Tada! Na koncu pa samo še dekoracija, torto posujemo s kakavom in si jo privoščimo. Želim vam dober tek!